sem vprašala, kako komentirate, da se je minister gospod Samo Omrzel prijavil na razpis, potem pa zadnji trenutek v bistvu odstopil od tega razpisa. Jaz predvidevam, da nam bo tudi obrazložil obljube, ki jih je dal, ko je postal minister in kako jih uresničuje. Ni pa do meni obljub, ker nisem jaz z njim pogovarjal, da bo on minister. Ne? Tako da neko pojasnilo v vsakem primeru verjetno bomo dobili. Kako komentirate to, da je v bistvu se ves čas pripravljal na razpis in če to ne bi prišlo v javnost, bi njegovo podjetje danes še vedno imelo pogodbo sklenjeno z Darsom? Zdaj jaz težko komentiram, ker niti te konkretne zgodbe pretirano ne poznam, pa tudi ne poznam, kakšen dogovor je imel znotraj svoje stranke, kakšen dogovor je imel z predsednico vlade, ko je bil predlaga, ne, tako da teh stvari ne poznam. Ne. Predvidevam pa, da nas bo pa informiral. Ne. Merila bi verjetno mogla biti podobna, kot se piše. Merila mora biti podobna za vse, ne? Vse to je jasno. Ne. Njegove zgodbe operativno pa ne poznam. Ne. Ter prijav na razpis, potem pa, ko pride v javnost, odstopi. Poglejte, zdaj od mene želite, da komentiram zgodbo, ki ne poznam, pa to verjetno ne pričakujete, da bom bolj natančno komentiral. Na čemu pa sem povedal? Države reševale pred ponedeljkom. Slišati je, da bi utegnil biti vrh že med vikendom. Jaz to vrstnih informacij nimam. Na kmetijskem in okoljskem področju se ukvarjamo še z drugimi operativnimi zadevami. A imate danes nepremični SDH. Ja. Ne, ker tudi ni bil, mislim, raden, če je bil direktno uvrščen, ampak tega jaz nisem opazil med vladnim gradivom, drugače pa prava pot je, da gre preko odbora za gospodarstvo in na odboru za gospodarstvo pa ga v torek ni bilo, ne. Drugače pa odbor za gospodarstvo pa se seveda pripravlja za naslednji četrtek. Naslednji četrtek je tisti dan, ko bo vlada sprejela predpomembnih ukrepov na področju sive ekonomije, drugače bi že danes, samo ker je predsednica odsotna, so zelo pomembne odločitve in predsednica mora biti prisotna, ko se odloča in tudi, ko se predstavlja. Tako da smo predstavili na naslednji četrtek. Pet ukrepov pa je to? Pet ukrepov je naslednjih. Predvidevamo sprejem dveh nujno potrebnih zakonov. Prvi je zakon, ki govori o delu na črno, ki je že bolj manj koalicijsko usklajen. Drugi je zakon o inšpekcijskem nadzoru. Tretja je odločitev o davčnih blagajnah. Četrta je odločitev o omejitvi gotovinskega plačevanja. In peta je odločitev o bistvenem zmanjšanju ali celo prepovedi uporabe paragonskih blokov. Ampak to se moramo dogovoriti in sprejeti na vlade. Minister, kakšen je napredek od tiste afere, ko smo objavili glede prehrane, glede nakupa tiste sadje in zelenjave? Moram reči, da zelo velik. Zakon je v proceduri. Jaz osebno si želim, da je bil zakon o kmetijstvu, ki končno to rešuje, tako da onemogoča hibridno delovanje poslovnih subjektov. Želim si, da bi ga vlada sprejela še v tem letu, torej v decembru. Moram pa reči, da včeraj smo imeli predstavitev dejansko štiri zakonov koalicijskim partnerjem in pri vseh štirih zakonih sem in tudi ministrstvo je dobilo soglasje koalicije. To je pa zakon o kmetijstvu, ki rešuje tudi to, pa tudi nekatere nepravilnosti delovanju prehranske verige. To je tudi zakon o Lipici in tisto, kar je pomembno, dobili smo tudi podporo za izhodišča pri novem zakonu o kmetijsko-gozdarski zbornici, pa še sprememba zakona o gozdovih. In koalicija je torej usklajena, tako da pričakujem, da bodo zakoni šli hitro skozi. Gospod minister, mogoče še to gledate na pozive gospoda Rjavca, ki pričakuje v vladi tudi vašega predsednika Igorja Lukšiča. Jaz to razumem predvsem kot stisko Desusa in tudi predsednika Rjavca, ki so ugotovili, da je položaj ministra za zdravje oziroma je toliko izzivov za zdravstvo, da enostavno jih ne znajo obladati. Potem pač mogoče na malo neobičajni način sporočajo, da potrebujejo na te točke pomoč. Bi bila jaz zdaj pripravljena vzeti Darsu? Nobenega dogovora v tej smeri ni bilo, ampak jaz razumem predvsem pozive gospoda Rjavca kot pozive v stiski in da potrebuje pomoč. Hvala. Pa se mogoče, da gospod Rjavec zgolj nabira politične točke s takšnimi potezami? Jaz sem opazoval njegove izjave, nisem se pa z njim pogovarjal in jaz se zavedam, ker sem se tudi pogosto pogovarjal z ministrom Tomažem Gantarjem, ki je skušal stvari premakniti, problemov je pa bistveno preveč, celo več, kot smo si zamišljali. Tudi se očitno pretekla leta niso zadosti hitro reševali in ko sem opozoval pozive gospoda Rjavca, enostavno razumem kot pozive za pomoč, da mu ostale stranke pomagajo. Gospod Gantar opozarja tudi na lobije v zdravstvu korupcijo. Ja. Omenil je, da pač to zdaj, z gospodom Rjavcem skupaj, da to prihaja iz vseh strank, ne nazadnje namigi so, da
z vami najbolj ni mogel skladiti teh stališč. Kako gledate na te izjave in se mi zdi tudi vam, da so ti lobi v zdravstvu zelo močni? Ste se z njimi tudi vi že srečali? Jaz moram reči, da se ne spominjam, da bi kakršenkoli zakon mogel minister Javec usklajevati z ministrom za kmetijstvo in okolje. Res pa je, da je minister opozarjal, da je dosti lobijo, tudi neobičajnih ravnanj, potrebno je pa nekaj vedeti. Ne? Kdorkoli v tej državi opazi kaj takšnega, je dolžan takoj narediti prijavo. To govorenje na pamet, da so neki lobiji in neka takšna drugačna dejanja, je enostavno postalo smešno. Kjerkoli kaj opaziš, v državi imamo zelo dosti organov, ki vedno boljše delujejo, takoj prijavite. To je tudi moj nasvet tudi vsem v tej državi, da tako ravnajo. Lepo se imejte. Dobar dan. Jaz se nisem premislil zadnji trenutek. Tisto, kar je pomembno, da moram biti zelo natančni. Ta pogodba, o kateri govorimo, ki je sporna, je nekaj, kar je moje podjetje leta delalo z Darsom in če smo zelo natančni, ne gre za novo pogodbo, ampak ne glede na to, da ne bi kakršnekoli dvome pustili odprte, sem se odločil, te pogodbe ne bomo podpisali. Kaj bo pa zdaj s temi vremenskimi postajami, kdo bo to vzdrževal? Kar se tega tiče, bomo mi kot podjetje zelo korektno pristopali, poskrbeli bomo, da družba Dars ne bo imela nobenih težav zaradi tega in je pa seveda odločitev na njih, in pa na principalu, torej Bošungu, komu bo podelil naprej licenco za ta posel. Lahko ta stvar recimo zdaj dražja zaradi tega tudi pride? Jaz to težko komentiram, ker potem bi neke prognoze delo, kako bo nekdo, ki bo namesto nas opravljal to delo, funkcioniral, ampak na to jaz ne morem na to odgovoriti. Minister, ampak vi ste aprila vseeno rekel, da ne boste nobenih pogodb podaljševal, potem ste se pa vsem vaše podjetje prijavilo na razpis, zdaj ste pa zadnji trenutek rekel, da se pač ne boste odstopili od tega razpisa. Torej ste se vmes pripravljali na podaljšanje te pogodbe? Jaz sem dal zelo jasne obljube in zelo jasno sem specificiral, da moje podjetje ne bo sklepalo novih pogodb in da ne bomo širili obsega poslovanja z državo. In tega se tudi držim. Ampak ste se pa vmes prijavljali na razpis? Še enkrat ponavljam, zato sem zgodbo v detalje razložil, ne? Formalno pri tem poslu ne gre za novo pogodbo. Ne gre ta izraz, nova pogodba. Vsi, tudi mediji uporabljajo ta izraz, ampak to gre za posel, ki ga je Lastinski leta delal za Dars. Torej, ne govorimo o novem poslu. Je bila pa prejšnja pogodba omejena, mislim, da na enih 15 ali 14 mesecev nekaj tazga. To se pravi, je potekla 27. oktobra. Kompletna narava dela z Darsom je takšna, da se ta pogodba vedno obnavljala. Verjetno zaradi zakona o javni nabavi so neke omejitve, to točno ne vem. Ampak moramo biti jasni, formalno mi govorimo o poslu, ki smo ga upravljali za to podjetje davno preden se je postal minister. In ne govorimo o nikakršnih novih poslih, tle moramo biti pošteni. Minister, naslov glede avtošol še vprašam. Zanima me, a se čutite, da ste kaj objektivno odgovoren, glede na to, da še vedno vse te ljudje vozijo po cestah, nič se še ni zgodilo? No, bodimo jasni, to, da so v Sloveniji lahko ljudje kupovali spite, to je nekaj, kar če bi me nekdo vprašal, bi rekel, da je to pri nas nemogoče, da se zgodi. Moramo pa biti pošteni. To je zgodba, ki se je dogajala davno pred mojim časom in govorimo o tistem, kar preiskuje policija in to je izven mojih pristojnosti in pa zgodba se je začela davno, davno pred tem, preden sem postal minister. Svojega strankarskega šefa Gregorja Viranta ste očitno prepričali z argumenti, govorimo o poslu z Darsom. Računate, da boste tudi predsednica vlade in da je vaš ministerski položaj trden? No, lejte, jaz sem se odpovedal 150 tisočim evrov za posel, ki ga je podjetje odpravljalo davno pred časom, predno sem postal minister. Če gledamo svojo obljubo, tudi če bi ta posel delal naprej, bi jaz svojo obljubo držal. Ampak zato, da ne bi kakršnihkoli dvomov postavili odprtih, sem se odločil, da tudi tega ne bomo podpisali. In če to ni dost prepričljivo, če to ni dovolj argumentov, da delam naprej kot minister za tisto, za kar sem prišel, potem jaz ne vem, kaj lahko. Mogoče sem še to, to podjetje, ki bo novo, na novo delalo ta posel, zagotavljate, da ne bo kakšnih povezav z vami, z vašim podjetjem? Tisto, kar jaz zagotavljam, jaz sem vedno v življenju, kar ko sem počel, za sabo pustil čisto sled, zato je to danes imam mirno vest pri vseh teh zgodbah, za katere me sprašujete. Tisto, kar bomo mi poskrbeli, prenos znanja in vse, kar bo novo podjetje potrebovalo, bomo peljali v to smer, da Dars ne bo imel nikakršnih posledic zaradi tega. Kdo pa bo to podjetje? To pa je odvisno od Darsa
in pa seveda od Bošnjega kot principala, ki je lastnik kompletnega IPR-ja na tem področju, to pa ni naša odločitev. A Švicar, jeste že obvestili o tej svoji odločitvi? Jaz imam danes zvečer za svojim direktorjem sestanek operativni na to temo, kako bomo to izvedli. Kompleten plan egzekucije bomo danes naredili in potem bomo to vse obvestili. Kaj pa naslednji gospoda Žlendra? Se pravčujem. Naslednji gospoda Žlendra. Razgovore s tem, naslednji gospoda Žlendra bo pa danes predlog na vladi. Pa to pa je? Danes bo na vladi, dajmo počakati, da vidimo, kako bo na vladi in po vladi vam sporočimo. Vi ste pa tudi komentirate Erjavčevo zahtevo po rekonstrukciji. To pa sem že bral, da zdaj pa, ja. Jaz lahko povem svoje osebno mnenje. Ne. Mnenje gospoda Erjavca, potem tudi Desusa, razumem predvsem kot neobičajni klic za pomoč, ker so ugotovili, da je težav v zdravstvu toliko, da jih je potrebno premagati in očitno so ugotovili, da sami tega ne zmorejo in prosijo nas vse ostale, da jim pomagamo. Je pa to neobičajni poziv in je škoda, da se na takšen način sporoča. Kako pa razumete Omerzeljevo odločitev, da ne posluje več s podjetjem, torej da ostaja minister? Gospod minister je danes tudi po točko razno prosil, da nam lahko obrazloži, kaj se dogaja. On nam je obrazložil, pravi tudi, da vam neposredno pove. To, kar je nam povedal, se meni zdi verodostojno. Hvala. Holdinga pa niste imeli danes. Ne. Lepo se imejte. Ja, pripravljamo se na četrtek naslednje, ne? Je bilo nekaj glede dopolnitve davčnih blagajn? Mi smo povedali, da imamo cilj, da do konca meseca povemo, čeprav smo že včeraj sporočili preko davčne uprave nekatere začasne številke, jasni tudi že nekatere sporočil pred dvema tednoma in to je, da v bistvu, če gledamo sami pobrani davek, imamo dobra gibanja. Tudi recimo, če gledamo davek na dodano vrednost, če primerjamo tretji kvartal letošnjega leta z lanskim kvartalom, je pobranega neto davka več za 16,5%. Res je, da se marsikaj vmes spremenilo, ampak to kaže povečano dejavnost države. Ker pa ni predsednice danes prisotne, bomo pet pomembnih odločitev sprejemali naslednji teden in pa že nekaj časa uskladujemo, tako da marsikaj smo že v bistvu skoordinirali in uskladili. Kaj debate o holdingu, ne glede na to, ne. Mogoče samo še vaš vidik, da vaš predsednik stranke ni direktno v vladi, bi si sami tudi želeli, da bi mogoče bil v vladi? To je njegova osebna odločitev, za politični prostor Evropske unije to ni nenavadno. Ne. In to je njegova osebna odločitev in jo sprejemamo, stranka jo sprejema in bi bilo prav, da tudi partneri sprejemajo. In da ta odločitev pa definitivno ne more biti razlog za napetosti. Ste govorili o klicu na pomoč, v bistvu razumete to kot iskanje prostora za nov resor, ne? Očitno zdravstva ne želijo več. Jaz verjamem, da nam bodo v naslednjih tednih to razložili, ampak ko sem prebral izjave, nisem se pogovarjal z predstavniki Desusa, ne? Te izjave dejansko imajo neko obliko klica na pomoč. Ja, potem mogoče neka pomoč po svet, ki ga SD pripravilo v ponedeljek po javnem zdravstvu. Ja, mi smo socialna demokracija, ki imamo dosti jasno noto, da zdravstvo razumemo predvsem kot javno zdravstvo, ampak to je politični shod politične stranke socialnih demokratov in nima nobene neposredne povezave z trenutnimi dogajanji. Tudi ne s kakšnimi ambicijami stranke potem resorilo? Ne. Nasvidenje. Nič nimam danes takega zapovedati. Potrdite, koga ste na mesto ta Žlendra potrdili? Danes ste zvezda. Enkrat ni nobenkrat. A lahko mogoče samo še enkrat to pojasnite. Na protikorupcijski komisiji ni vašega podjetja pod seznamom podjetij. Ste to prijavili, zakaj menite, da vas niso opisali? Jaz sem vse v roku prijavil, tudi kar se tiče mojega podjetja. Kukor smo zdaj videli seznam, na KPK-ju ni bil ažuriran in moj kabinet je na liniji za KPK-jem, tako da bojo ažurirali vse podatke. Tist dokument, ki sem ga včeraj kazal, pa dokazuje, da sem vse v roku prijavil. Na koga pa boste prenesli licenco? Prenos licence ni v moji pristojnosti. To vem, ampak kdo za bo licenco, zdaj, to ste se že pogovarjali, kdo bi lahko to zdaj delil za DARS? Jaz sem prejle pojasnil pred vlado, da danes večer imam za svojim direktorjem čisto operativni sestanek glede tega, da DARS-u naredimo nekakršne škode pri prenosu dela. Sama licenca, komu je bo Bošnjak podelil, to pa je v njihovi pristojnosti. Gospod Omerzelj, kako pa vi vidite Erjavčevo zahtevo po rekonstrukciji vlade? Dejan Židan je dejal, da to vidi kot nek klic v sili oziroma stisko.
Jaz komentiram svoj resor, svoje področje, se mi zdi nekorektno komentirati ostale ministre in njihove resorje. Na to te mogli vprašati predsednico vlade. Kdo je gospod Sečki, ki ste ga danes predlagali? Gospod Sečki je magister logistike, prihaja iz realnega sektorja. Jaz želim okoli sebe sestaviti ekipo nekje generacijsko blizu men in pa neobremenjeno z stvarmi iz preteklosti, zato da vse takšne zgodbe, ki mene doletijo podobne, se na koncu izkažejo za čiste in brez kakršnih koli madežev iz preteklosti. Ravno zato, ker mislim, da so prišli eni novi časi v to državo in da treba marsikaj spremeniti. Te spremembe pa lahko dosežemo samo s tem, da nimamo nobenih repov iz preteklosti. Kdaj bo nastopil funkcijo, pa ali samo na direktoratu ali tudi v agenciji? No, on je bil danes na vladi potrjen, tako da nastopil bo takoj operativno, ne vem, koliko časa za to rabimo, ampak takoj, ko bo to možno. Samo kot direktor direktorata ali... Sedaj nastopa kot vršilec dolžnosti direktorja direktorata, če se bo izkazal tako kot ima za biti, na kar računam, da se bo, potem pa seveda je postopek za imenovanje direktorja, kjer se pač prijavijo različni kandidati. Kaj pa na agenciji? Na agenciji imamo pa trenutno direktorja, ki uživa mojo podporo. Zaenkrat za svojim tem kratkim delom, nekaj mesecev, se je pokazal za korektnega in sposobnega gospoda in jaz upam, da bo na tej agenciji naredil red, seveda z mojo podporo. Vi pravite, da v teh zadevah prej niste vedeli, ampak gospod Pojbič je to že leto nazaj opozarjal na te zadeve, pa to niste slišali? Jaz sem vam z dokumentim jasno dokazal, kaj sem jaz vedel in kaj nisem vedel. Kar se tiče pa kredibilnosti gospoda Pojbiča, pa predlagam, da novinarji naredite svoje delo in pogledajte malce njegovo kredibilnost in pa kredibilnost njegovih izjav. Ampak kaj vas je na to opozarjal on? Gospod Pojbič je bil pri meni na sestanku enkrat in k meni na sestanek je prišel lobirati in iskati podporo za nadaljevanje upravljanja dela kot direktor na agenciji. O teh nepravilnostih pa ni bilo besede? O teh nepravilnostih nisva govorila. Kaj pa ta pisma, ki jih razkriva in jih je menda postavljeno na ministrstvo s tem, to ni prišlo do vas? Ne. So minister, kako so pa kaj ministri, ki so danes bili na vladi, sprejeli vaša pojasnila? Jaz sem danes na seji vlade podrobno pojasnil to, kar se mi je očitalo, torej moje delo z Darsom, zelo eksaktno sem pojasnil, da gre za posel, ki ga je Lastinski upravljal za Dars leta in leta in ne gre za nekakšen nov posel in da kljub temu, da mi ne bi kdo karkoli očital, sem se odločil, da kljub temu ne podpišem te pogodbe za naprej, zato da vse dvome glede moje kredibilnosti zaprem. Odziv je bil zelo korekten, pozitiven. Komentar je bil, da sem šel v resnici predaleč, da se ne bi rabo odpovedati tem 150 tisoč evrov, ampak jaz mislim, da je tako prav. Kdo je to rekel? Jaz mislim, da sem se prav odločil. Kako je to že kako sporočilo recimo od premijejke, ki na koncu konca odloča o ministrih? Premijejka je v tujini, tako da ima verjetno zelo zaseden urnik in njenega odziva še nimam, ampak jaz računam na njeno podporo. Imate podporo predsednika stranke, gospoda Virant, nekako ne je voljen odšel vse vlade? To ne vem. Jaz verjamem, da imam njegovo podporo. Bi bilo pa prav, da tudi njega vprašate. Še eno vprašanje, kako dalje se spogajali z avtoprevozniki? Moram malo preklopiti, ker imam res veliko tem v tem ministrstvu, pa veliko predalčkov. Pogajanja z avtoprevozniki so trenutno na mrtvi točki. V vodu jih je direktor direktorata za promet, ki je odstopil. Tako da, ko zaprevzemo nove funkcije novega direktorja, bomo nadaljevali. To je pa to. Vi se z njimi niste pogajali, glede na to, da so oni zahtevali, da se tudi z vami pogovarjajo? Ne, jaz sem se z njimi zelo veliko pogajal in pogovarjal. Zadnja pogajanja, v katerih sem bil jaz vključen, so oni postavili pogoj, da uskladimo vse pogoje ali nobenega. In ti pogoji so bili povezani, kar je bilo mojega ministrstva, smo bili na zelo dobri poti, imeli smo še ministrstvo za finance in ministrstvo za kmetijstvo in okolje in avtoprevozniki so postavili out-out situacijo. Ali vsi, ali nič. In ker z financem in z mekojem niso uskladili, potem je zadeva na tisti točki, kjer je. Hvala lepa.